Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Ruski predsednik Vladimir Putin je včeraj podpisal odlok, da morajo neprijateljske države, kamor spadajo vse članice Evropske unije, odpreti bančni račun v rublih, preko katerega bodo lahko plačevale za dobave plina. Če države ne bodo pristale na plačevanje v rublih, se bo dobava po navedbah Kremlja ustavila. Slovenija pa na tovrstno izsiljevanje Rusije, tako kot nekatere druge države Evropske unije, po besedah infrastrukturnega ministra Vrtovca ne bo pristala. Obeti za razpršitev oskrbe s plinom so namreč po njegovi oceni dobri. Tukaj gre za v bistvu enotno stališče Evropske komisije in tudi stališče Slovenije od tega ne odstopa. Pač mi na plačilo v rublih ne bomo pristajali. In na izsiljevanje tudi ne bomo pristajali, zaradi tega pa tudi iščemo vse možnosti, kako bi lahko razpršili dobavo in da bi naša odvisnost od ruskega plina postala čim manjša. Minister za zunanje zadeve je bil s tem namenom tudi v Alžiriji, smo v kontakti s Italijani, s Hrvati. Ponedeljek imamo s Čorićem, ministrom iz Hrvaške, na Krku sestanek na to temo, bil sem v Katarju in možnosti so dobre, da lahko dobavo razpršimo, da diversificiramo dobavo iz Rusije in verjamem, da nam bo to uspelo večji meri do konca tega leta. Je pa odvisno, nekakšna bo vlada, ampak če bo ta vlada, bo to uspelo. Država pa tista, ki odpira vrata, absolutno s tem, ko gre minister v Alžirijo ali pa v Katar, se določene stvari lahko dogovori, je to velik doprinos tomu, da se potem dobavitelji imajo lažje odprta vrata. Ni problem pri sami dobavi iz Katarja ali pa iz Alžirije, problem so LNG terminali, njihove kapacitete in v severnem Jadranu ta trenutek iščemo, kje bi bile te proste kapacitete. Morate vedeti, da Katar je tudi solastnik enega LNG terminala poleg Benetk in tudi s tem namenom smo šli v Katar. Se pravi, imamo stvari v tako tolikšni meri pod kontrolo, da smo lahko preskrbljeni za naslednjo zimo oziroma brez skrbi za naslednjo zimo, plin torej bo. Tudi zaloge skladišč po Evropski uniji, Slovenija žal nima skladišč, ampak zaloge skladišč so napolnjene več kot 25%, torej za celotno pomlad pa del poletja, za industrijo torej zaloge so. Prav je, da vrčujemo s porabo energije, bodi se to toplotna ali pa gre za električno energijo in seveda, da pozivamo pri tem, da smo varčni. Določene redukcije, ta trenutek početi je nesmiselno, plina je dovolj. Imamo pa tudi v Sloveniji napisan in sprejet celoten protokol, ampak ta protokol je v bistvu sprejet, ga imamo, se ga tudi držimo. Torej enako, kot ga ima Nemčija, Avstrija ga ima tudi Slovenija. V četrtek so ob 1364 PCR testih in 10915 hitrih antigenskih testih potrdili 2373 okužb z novim koronavirusom. Po podatkih Ministrstva za zdravje v bolnišnicah trenutno zaradi COVID-19 na navadnih oddelkih zdravijo 156 bolnikov, intenzivno nego jih zaradi COVID-19 potrebuje 35. Žal je umrlo še 6 bolnikov s potrjeno koronavirusno okužbo. Zaradi COVID-19 je na navadnih oddelkih hospitaliziran en bolnik manj kot dan prej, število bolnikov na intenzivni negi zaradi COVID-19 pa se ni spremenilo. Skupno je sicer hospitaliziranih 363 oseb s potrjeno okužbo, torej zaradi COVID-19 in s COVID-19, kar je 21 manj kot dan prej. Na intenzivnih oddelkih jih je s potrjeno okužbo skupno 44, dva manj kot dan prej. Po oceni Nacionalnega inštituta za javno zdravje je v Sloveniji trenutno aktivnih 38.192 primerov okužb, kar je 613 manj kot dan prej. V četrtek so potrdili 370 okužb manj kot v sredo in 430 manj kot prejšnji četrtek. Znanje, s katerim naši študentje vstopijo na delovna mesta, je izjemno pomembno, sploh če svojim znanjem rešujejo življenja. Da bi bili študentje medicine in zdravstvene nege kar najbolje pripravljeni na stresne situacije, se na njih pripravijo tudi na dogodkih, kot je bil današnji Best CPR Team. Tu so se študentje pomirili v tehnikah oživljanja in urili ekipnega duha in sodelovanje. Prispevek je pripravila Mateja Hrenič.
V Ljubljani je potekal strokovni dogodek z naslovom Best CPR Team, ki ga je že šesto leto zapored organiziral simulacijski center zdravstvenega doma Ljubljana. Srečanje je bilo namenjeno izobraževanju medicinskih študentov in študentov zdravstvene nege in babištva, ki so se na tekmovanju preizkusili v simulacijah različnih kritičnih situacij, s katerimi se bodo nekoč srečali tudi na delovnem mestu. Mi imamo vsi ambicijo enkrat delati v zdravstvu oziroma na urgenci oziroma neki taki urgentni dejavnosti, tako da mislim, da vsako tako izobraževanje ti za naprej prinese zelo veliko izkušenj in znanja, ki je zelo koristno. Vodja ekipe Zbornice zdravstvene in babiške nege Slovenije Mark Slak je povedal, da so priprave na tekmovanje potekale pod vodstvom mentorja, s katerim so že na fakulteti preučili različne možne scenarije. Sodelujoče ekipe so na dogodku najprej odgovorile na nekaj vprašanj, nato pa so se preizkusile še v štirih simulacijah različnih življenjsko nevarnih stanj. Nekateri udeleženci so kot najtežji scenarij izpostavili predvsem reševanje starejše ženske, ki zaradi zmedenosti ekipi ni mogla razložiti svojih težav. Ja, največji izziv je bil ugotoviti sploh, kaj je z gospodom narobe, zato ker nismo imeli nekaj jasnega odgovora oziroma jasne anamneze, kaj se z gospodom dogaja. Tako da smo rabili prvo ugotoviti, zakaj je do tega sploh prišlo in kaj je sploh z gospodom narobe. Pa smo mogli pa dalje. Organizatori so s pomočjo napredne opreme ustvarili pogoje, ki so bili zelo podobni tistim, s katerimi se zdravstveni delavci soočajo v kliničnem okolju. Povedali so, da študenti s tovrstnimi vajami urijo timsko sodelovanje, zaradi pridobljenih izkušenj pa v klinični praksi na to storijo manj napak. Da so tovrstne vaje izjemno koristne, so poudarili tudi sami študenti. In meni se zdi pomembno, da se na takih primerih učimo, kjer je pač čim bolj realistično, zato da pol, ko bomo enkrat v dejanskem življenju, kjerkoli bomo že delali, se znali soočati s takimi situacijami, ker pač ena stvar so knjige in če ti prebereš vse te protokole in si jih pač probaš naučiti, druga stvar je pa, ko enkrat dejansko v življenju, ko dobiš eno tako simulacijo. Študenti so stiskanje prsnega koša in predihavanje vadili še na lutki dojenčka. Nekateri tekmovalci pa so se na dogodku prvič soočili tudi z reanimacijo covidnih pacijentov, ki se nekoliko razlikuje od običajnega postopka oživljanja. Bistvo tega scenarija pa je seveda aspekt varnosti, uporaba zaščitnih sredstev celotnih za obravnavo covidnega pacijenta z potem nekaj modifikacijami v samih dodatnih postopkih oživljanja. Na koncu usposabljanja, ki je potekalo pod vodstvom izkušenih inštruktorjev, je najboljša ekipa za svoje delo prejela tudi plaketo in naziv Best CPR Team. Odbor Državnega zbora za finance je za potrditev na plenarni seji pripravil predlog novega poroštvenega zakona za obveznosti Darsa. Na njegovi podlagi se bo financiralo avtocestne projekte na tretji razvojni osi in še nekaterih drugih odsekih v skupni vrednosti 785 milijonov evrov, kar so člani odbora pozdravili. Predlogom danes obravnavanega zakona se državno poroštvo podeljuje za financiranje odseka od Šentruperta do Velenja Jug na severnem delu tretje razvojne osi ter za prvi odsek na južnem delu tretje razvojne osi med Osredkom in Malinami na območju Novega mesta. Poleg tega bo poroštvo pokrivalo še projekta hitre ceste Markovci-Gorišnica in Gorišnica-Ormož ter širitev zahodne ljubljanske obvoznice med razcepoma Koseze in Kozarje v šest pasovnico. V vseh poslanskih skupinah so predlog za novo poroštvo Darsu podprli. Sedaj pa k merjenju moči političnih strank. Iz zadnje ankete Parsifala je razvidno, da še vedno vodi SDS. V zadnjih dneh celo pridobiva na moči in aktivaciji volilne baze. Druga je stranka Gibanje Svoboda, na tretjem mestu pa slabimi 10% SD. V parlament bi se lahko prebile še stranke Povežimo Slovenijo, Levica, Nova Slovenija in LMŠ, drugim kaže slabše. Okoli 20% ljudi še vedno ne ve, koga bi volili. Zadnja anketa javnega mnenja, ki jo je izvedla agencija Parsifal, kaže, da se zanimanje za udeležbo na volitvah pri ljudeh povečuje. Če bi se pred dnevi volitev udeležilo manj kot 60% ljudi, so tokrat namerili 63,6% pripravljenost anketirancev za udeležbo na volitvah. Če pogledamo vse anketirance, bi jih 21,7% volilo SDS, 15,4% pa Gibanje Svoboda. Socialni demokrati bi prejeli 6,5% glasov.
glasov in gibanje Povežimo Slovenijo 5,4%, kar 21% anketirancev ne ve, katero stranko bi volili. Vse ostale stranke bi ostale pred pragom parlamenta. Če pogledamo le opredeljene volivce, torej tiste, ki vedo, katero stranko bi izbrali, bi 31,3% glasov prejela SDS, Golobova stranka pa 22,2%. Socialni demokrati bi se približali 10%, 9,3%, gibanje Povežimo Slovenijo pa bi volilo 7,7% vprašanih. V državni zbor bi se prebili še stranki Levica s 4,4% in LMŠ s 4,3%. Med tistimi, ki bi se zagotovo udeležili volitev, pa bi v državnem zboru imeli le 4 stranke. SDS 26,6% glasov, gibanje Svoboda z 18,8% glasov, socialne demokrate 7,4% glasov in Povežimo Slovenijo s 5,4% glasov. 19,5% ljudi, ki se bodo zagotovo udeležili volitev, ne ve, koga bi volili. Če so še prejšnji teden volivci obupovali nad volitvami, je ta teden prinesel povišanje zanimanje za udeležbo na volitvah. Bolj angažirani so volivci vseh strank, le volivci socialnih demokratov in levice bi se volitev udeležili v manjšem številu. Popoldne bo oblačno, občasno bodo plohe. Meja sneženja bo na nadmorski višini okoli 1500 metrov. Jutri bo večinoma oblačno, nekaj sonca bo le na Primorskem. Občasno bodo še padavine. Jutri bo večinoma oblačno, nekaj sonca bo le na Primorskem. Jutranje temperature bodo od 0 do 4, na Primorskem do 7 stopinj Celzija. Občasno bodo še padavine, po nižinah bo deloma deževalo, deloma snežilo. Najvišje dnevne temperature bodo od 2 do 6, na Primorskem do 12 stopinj Celzija. V nedeljo bo pretežno oblačno. V Prekmurju in na Štajerskem bo pihal severni veter, na Primorskem do poldne šibka burja. V ponedeljek bo delno jasno s hladnim vetrom. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte Novo24 TV še naprej.